To je test, zdaj, ne? Test. Ja, ne, čak, da vidim tu roke. Ja, se to gledam v kamero, v objektiv. Test. Poslanstvo Oštra je preprosto. Oziroma, ni preprosto. Zajebano je, ko sto mater. Enostavno ne moramo več pristajati na status quo. In to je bil razlog za ustanovitev Oštra. Zdi se mi, da je ena od osrednjih motivacij Oštra ta, da preiskuje zgodbe, ki se jih morda drugi mediji ne dotikajo, po drugi strani pa vanje upleta tudi ljudi, ki se jih praviloma drugi mediji ne dotikajo. Tudi želimo pridobiti nekakšen pristop do bralcev, da oni sodelujejo in delajo novice z nami in da so tudi sami kritični, tako do nas, kot tudi do ostalih. Oštro je koristno za družbo, zato ker nima botrov in je proti utež centrum moči. Razkrinkavamo zavajanja, da se poskušamo približati resnici. Da bi do javnosti prišle kredibilne, preverjanje, poglobljene, predvsem pa ne instant informacije. Poslanstvo Oštra je bolj odgovorno novinarstvo. V čem je Oštro drugačno oziroma kako Oštro dela drugače? Nismo motivirani z dobičkom. Nepridobitni mediji zasledujejo načelo radikalne transparentnosti delovanja in poslovanja. Ne morem pa tudi mimo tega, da je to ena zelo, zelo posebna ekipa, kjer je veliko smeha, ampak tudi veliko garanja.